Glejte, plača je delavska pravica. To je osnovna pravica človeka, ki je delal, da je za to delo tudi plačan. Nekaj povsem novega pa je, da zato, da dobiš plačo, moraš priti v parlament in se slikati s predsednikom parlamenta in s predsednikom stranke, v katerem je poslanec, ki ti te plače ni izplačal. To je pa povsem nov plačni standard. In dobiš samo plačo, ne dobiš pa tudi pokojnine ali pa drugih neplačanih prispevkov, za katere si bil lahko celo proti svoji volji s ponarejenim podpisom odjavljen iz plačevanja prispevkov. Da, tudi to bremeni poslanca Mijića. Ponarejen je podpisal, da je delavce odjavljal iz plačevanja prispevkov. Zdaj pa, če dovolite, bom prebral, kaj vse bremeni poslanca Mijića. Njegovo podjetje Progros ima že leto dni blokiran račun. Je davčni dolžnik in državi dolguje od 30 do 50 tisoč evrov. Upniki do denarja, ki jim ga podjetje dolguje, ne morejo, ker poslanec ne dviguje priporočene pošte. Inšpektorat za delo mu je odredil prepoved zaposlovanja tujcev. Ima več 10 tisoč evrov dolgov do nekdanjih delavcev, kot rečeno, pri gospodu Lukiću jih je 15. V času, ko je bil lastnik in direktor podjetja, je več delavcev odjavil iz evidenc Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje in to bojda s ponarejenimi podpisi. Policija je že lani kazensko ovadila Mijića zaradi kršitve pravic in ponarejanja listin. Medtem ko je Progros pred stečajem, je družina Mijić dejavnost in njegove reference prenesla na novo podjetje v lasti njegove žene in medtem ko naj bi bilo zdaj to podjetje v lasti njegove žene, gospoda Mijića kot poslanca lahko vidimo na gradbišču in gospod Mijić se je novinarjem medtem, ko vsem možnim delavcem dolguje, oglasil na oglas za delo, ki ga je objavila njegova žena in ne nazadnje, po naših informacijah ni res, kar je povedal in na Komisijo za preiskovanje korupcije ni prijavil lastništva tega podjetja. Za vsako od teh alinej bi bilo higienično odstopiti. Za človeka, ki ga bremeni vse to, pa je naravno škandalozno, da je še vedno v parlamentu in da ima obraz po 3 mesecih stopiti pred slovensko javnost, reči, da mu je žal, hkrati pa ne ponuditi odstopa. V stranki Levica ne bomo dopustili, da se tlačijo delavske pravice, ne bomo dopustili, da se na tak prozoren način izigravajo pravila v tej državi in ne bomo dopustili, da izigravajo pravila v državnem zboru. Kot rečeno, ko smo poskušali organizirati, poslali zahtevo za sklic nujne seje na to temo, so nam kratko malo ta sklic onemogočili, češ da odbor za gospodarstvo in delo ni pristojen. Kdo pa je odgovoren za razmere v gospodarstvu in za kršenje človekovih pravic, delavskih pravic, če ne odbor za delo in gospodarstvo? Kdo? Se pa strinjamo, da imamo tukaj še en hujši problem in to je prisotnost tega poslanca med nami, zato sejo odbora za gospodarstvo širimo na zahtevo za sklic mandatno-volilne komisije, da se o vseh teh problemih pogovorimo. Sklic imam tukaj v roki in bo danes poslan službam Državnega zbora.